Živjo. Zagotovo ste se že kdaj vprašali, zakaj sploh potrebujemo kemijska podjetja, kot je recimo Cinkarna Celje. Ali pa ste samo zamahnili z roko, to se nas ne tiče kaj dosti. Pa poglejmo, prepričana sem, da imate hrano doma spravljeno v hladilniku, v plastični embalaži oziroma drugi prehranski embalaži. Da vsak dan uporabljate mobilni telefon, računalnik za službo, šolo in prosti čas. Da imate nekje na varnem še spravljeno kakšno škatlo Lego kock, da si zjutraj kavo skuhate na kavnem avtomatu in da perilo operete v pralnem stroju. A ja pa seveda v kakšni garaži imate zagotovo tudi košarkarsko žogo, kaj ne? In kaj vsem tem stvarem skupno? Ana Nuša Anžič je perspektivna košarkarica ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje. V pretekli sezoni je bila kadetska, mladinska in članska državna ter pokalna prvakinja Slovenije. Čeprav ena najuspešnejših generacije, je skromna dijakinja, ki žogo obožuje, ker... Vedno je od tebe odvisno, to mi je fajn, kaj boš naredil z njo, da lahko sam delaš svoje odločitve in to mi je v bistvu fajn, da sem v... da sem jaz tista, ko nadzoruje. V Cinkarni pa so se pred dobrimi 20 leti odločili, da začnejo proizvajati masterbeče, krajše mastre. To so barvni koncentrati, s katerimi proizvajalci obarvajo plastične izdelke, recimo slamice, jogurtove lončke, dele pralnih strojev, koles. In mastri se znajdejo tudi v košarkarski žogi, ki jo tako rade po parketu odbijajo članice celjske košarkarske šole, za katero pravijo, da je ena najtežjih. Tudi, ko pridejo iz drugih klubov, povejo, kak so tukaj čist drugačni treningi, čist drugačen način dela. Tudi odnos igralk je čist drugačen, ker se mi zdi, da nas je na kupu več, pač več takih, ki veljamo za najuspešnejše v generacijah. In se mi zdi, da to v bistvu tudi pol privede do dobrega treninga, da vsaka hoče napredovati, se pokazati. Ampak kljub temu, ko bi lahko v bistvu bile nasprotnice, se mi zdi, da se to znamo povezati, da v bistvu delujemo kot eno zelo dobro. In tudi treneri, se mi zdi pač, da vse obravnavajo približno enako in da ne delajo nobenih razlik. In se tudi, pač tudi pol pokaže v odnosu z igralkami. Mastri pa so tisti, ki delajo dobro tudi v naše dobro. Glede na želje proizvajalca lahko strokovnjaki mastru dodajo dodatek, na primer za negorljivost v požarnih vratih ali samougasnost. Ta prepreči, da bi v primeru požara nastala večja škoda. Seveda pa ne morejo vplivati na sestrsko-bratske požare. Rada pečem, pač bolj kakaj sladkarija za to, ker sem sladko sneda. Drugače pa tudi, če je treba narediti kosilo, ko smo z bratcem sama doma, tako je takega. V praksi ne zgleda čisto tako. Če ga delamo skupaj, tako da pol se tudi vedno kdaj kaj spičimo. Proizvajalci masterbeče uporabljajo tudi za izdelavo prehrambene embalaže, naprimer za izdelavo plastenk, embalaž raznih mlečnih izdelkov, masla, folij za zamrznjena živila, pa tudi sladkari. Zato za konec sladka skrb naše sogovornice. Upam, da mi bo šlo dobro, da bo čim manj poškodb, pa da bi tudi mogoče lahko kdaj v tujini zaigrala ali pa mogoče celo, da bi šla na ameriški količ. Pol kasnej, ampak to še moram videti, kak bo šola, pač kak bo košarka tudi, kak mi bo šlo. Pred Ano Nušo je zagotovo čudovita košarkarska pot in tudi mastri pišejo dobro okoljsko zgodbo. Potem, ko se odpravite do otokov in vanje vržete plastično embalažo, bodo proizvajalci poskrbeli, da bodo iz nje izdelali nov recikliran izdelek. Tukaj pa pridejo na vrsto strokovnjaki iz Cinkarne Celje. Skupaj s proizvajalcem se dogovorijo, kakšen izdelek pravzaprav želijo. Izdelajo takšen odtenek masterbeča in z njim lahko obarvajo plastične reciklirane materiale. Se vidimo prihodnjič.